Ja, ok, zmanjkalo časa, očitno nisem imel. Ogri se ne zabava več. Ja, lej, če ogri se, mislim, ne, ok, se to ni v bistvu na naših serverih, smo vprašali tal na Faceit, ki je zmanjkalo štroma nekje, tako da, bom zdaj videl, kaj se lahko zgodi v 4v5. In to je probajo... tradicionalna ISAC strategija. Ja, ja, ja. Rush je banana in pol top mid, 3x, 4x, na enkrat skozi. In pol se odločijo na B. Ampak to so na epicenter delali. Sem to so pačakovali team phase, ampak če ti manjka en igravc, pač ja, ne moreš tako dobro defendati. Dva so mi, sicer imeli na baju, ampak Spiralis ne more najdeti glavc. Ne bo. Ne, ja, tist skill, ki ga je dobil, je bil sam zato, ker je imel BM on sprotnik. Osem so pa bombo ljubil. Ja, bombo. What, a bodo je celo troval? Ne. A ne, ne. CT zadnji newsly rotira. Zdaj v ruins jih in, ja. 2-1. Tale dva ISAC igralca, pa če ga pospravita takoj, zelo lep trade in smo v 1-0. Bo še en timeout, ja. Zgleda, da lahko samo en timeout na rundo. Mhm. Vzameš, tako da ne glih 5 minut timeouta med dvema rundoma. Kolikor zanimivo bi bilo to, gledati 5 minut, kako stojijo ja. V spavnu, z orožji v rokah, pa ne smejo pritisniti malo se ena. Že tega tako smo pozni, pa še zmer nima enega igravca, kak je to zdaj to. Ejoj, res ne. Slaba komunikacija med igravci. Ampak sam štromo bom vrgl. Vedno se to lahko zgodi. Ampak sem slišal, da sem imel eni probleme z zadnjim igravcem, da ni mogel prijati, pa da se ni javil sploh na telefon. Tako da... Ja, sem to mislim, da je bilo na strani ISAC-a. O, res, ok, se pravi. Niko brat nije zdaj, kakor je v warm-upu bilo. Team face, potem... Pridejo gor, treba live, troubleshootati vse, pač tudi streamam. Je bolj treba ene par stvari na hitrca pogruntati. Ne vem, ej. Ni naš dan, prvi dan, vedno najslabši. A ne, evo, se lahko smeš, več tajma auto. Mogoče sem mislil, da ne smeš, ja. Lahko niso FN-a kliknil dovolj hiter. Somehow my head. Jaz enega izmed igravcev celo ne vidim, Banjo je bil naughty boy, pa ga zdaj avtomatsko muta, pa cenzurira njegov profil, ko in njegovo ime, tako da mi lahko slučajno poveš, kdo je tist, ki ni Croatian AMD-1, ki ima 0 kilov na CT side-u. Jaz ne vem, jaz ga tudi ne moram unmutati, bom šel pogledat v Faceit sobo. Ti bomo sam povedal vse. Ti pa povej, kjer ga ni. Okay. Spirals. Mhm. Pretnar. Njega ni. Ok. Ampak dva manjka ta so. Mesuli, to je. Miha pa Dis. Ok, zaprav Miha pa Pretnar. Miha ali pa Pretnar. En od njiju je... Missing, ta drugi pa en naughty boy. Enega pa ni. En je naughty boy, enega pa ni. Ja, res ne se vedeti preveč toxic online. Punčke in dečki, pač res ne izide se dobro, si takole avtomatsko cenzuriran in v Devilovem primeru celo banan. Res? Trade banan, ja. Prav, za tisti, ki Devila ne poznate, ja, sej, ni bilo za nalaščo narejen po moje, ampak je bilo fascinantno. Je zelo toksik človek, pač tako, ki pride online. Ne vem zakaj, ampak... On pač tak je, hoče biti malo spicy, ki se je logira na server. In je pač dubil seveda dost veliko Overwatch reportov, da je griefing ali pa toxic ali pa ne vem kaj. In nekak, ko mu je potekl ta minor offense ban, ne, po kaj, 3 mesecih, pride nazaj na maina in mu piše, da je še vedno game banned zaradi Overwatcha. Ampak zaradi kaj? Minor offensov ne moreš biti banan, tako da dobesedno ne vem. Ja, mislim da je, da če dva minor offensa dobiš takoj drug za drugem, da si lahko prvo banan, ker te report botajo. Oh, wow, ok. No, če si banan, če si in-game banan, ne moreš več tradat CSGO itemov, kar... Jajk. Ma, ma kar dost v redu iteme gor, nam se lego, to pa ne bi smel biti ok. A miš, da ga je nekdo res mogel report botati, ali da bil sam res tok totalno toksik, da so ga pač... Mislim, da je kar oboje bilo. Oj, debel. Primerno ime. Če res pomisliš.
No, ampak še pol dober. Minute imajo sam timeouta in petega playerja še zmer ni na CT strani. Tako da, bojo mogli 4-5 špilati. Razen če so prijazni na to sajdu, pa bojo še oni kako pao zakolali. Sam ne vem, če bo to okej. Okay. Prišlo z tega. Okej, okay. Zadna pauza. Meč pozdan. Face it, team face has 2 minutes and 37 seconds left for pauses. Okay. So, Zirman, how you doing? I'm doing well, thanks. And you? Yeah, and you. Good, and you. And you? Good, and you. Good, and you. Good? To lahko nadaljujeva naslednje 2 minuti in 30 sekund, ampak dvaraj po igralcih malo it. Ajde, Kirga poznaš kaj iz Team Faze-a? Si še slišal za Kirga? Iz Team Faze-a? As far as news lead this one, ne. Ampak za Isaac pač valjda se mi že castoval, ampak ne vem no, pač Mihail CS, klasika, CSGO, slow huba. Mm-hmm. Nick Tony, ga imam na friends listu, kakor se spomnim. Wow. Za ostale, mislim, Lauda sem že kdaj igral z njimi v hubu, ampak ne mora si niti vsazga Slovenca tak zapomniti. Ja, jaz pa tudi X-Motion, Nick Tony, Mihail, pa Tensti. Njih se spomnim iz slow huba, pa tudi mogoč Diz, sam mislim, da se je zdaj ime spremenil. Mislim, da je to Miha na Faceitu, on tudi slow hub špila. To so pa tudi vsi. To... Ja, pač. Iz slow huba skupaj so se dobili, malo pošpilali, šli na Epicenter Online, dobili tretje mesto, a so tretji bili, mislim da. Hm. Ja, nas so premagali, ja, mi smo bili pol četrti. I cry. Sosed ima rojstni dan, pa so pretnarju net odklopili. Zdaj kliče na telemah. Ne vem, če imamo dost dolge pauze na Faceitu možne sploh. Da tele imah operator prije tebi. Ja, mislim, en res. En tehnik. Bomo do naslednjega tedna tu. Pač. Sem delal na klicem centru za enega izmed operaterjev in lahko povem, da včasih so čakalne vrste res brutalne. Tak. Kukor se spomnim tako na unih TV-jih, imaš pač narisan, koliko ljudi v čakalni vrsti, pa za kjera tematike, a ne? Mm-hmm. In like, vse cifre so bile rdeče, pa sam tako 2 uri delaya. Se ne, da sem mogel pol viset na slušalki 2 uri, pa poslušati uno muziko, a ne? Je bilo naštiman, da ste pač pokličejo po 2 urah nazaj, zato da lahko... Vse neki. Da lahko vsaj pač to, ja, dobiš da pomoč. Da 2 uri on elevator music poslušaš. Ne, ne, to pa je... To pa dajo sam za kakšne... zelo shady biznise, ki morajo imeti tehnično neko dosegljivo telefonsko, ampak se noče pogovarjati s tabo, pa te lahko pač sam ping-pongajo levo-desno, a ne? Aj, aj, aj. Zdaj še pauza prišla iz te sajda. Ja, sprav, vsaj fair igrajo, lahko bi sam vzel ta win pa šli naprej, a ne? No... Grem malo na letet na okol. Ja, daj malo. Da občudujem v Constructionu ali Churchu. One... Ma, a niso bili včasih lepši? A ne, ne, ne. Ena cirku na unmu, na drugi mapi, Mutiny, ima zelo lepe stained glass windowe, kak se že to po slovensko reče. Te na Inferno to v primerjavi niso tak lepe. Via Adamo. Na banani. A, to je za... Adam Freiberg. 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 Ali kakorkoli oni to rečejo. King of banana. Dubu ene par lepih kilo. Ej, model, jaz igram tisto staro banano na 1v1 serverih. Kuk je tist broken, ej. Kuk tisto sem, je res shit. Kuk sem vesel, da smo prišli na eno drugo banano, ker tako... Včasih, a ne, na to stari banani je bil na mestu unih barrelov pa Wooda, pač še vedno mu rečemo kar, bil je tam avto.
In auto v Source Engineu klipati modele, da so tako res natančno klipani, da se ne more skrivati za nevidnim zidom. To je kar težko narediti in avto je imel tako res eno tako špranjico, skozi katero si lahko gledal, pa imel pregled na čist celo banano, pa če se je kdo pojavil, si sam unkraučil pa ga ustrelil. In to je bilo tako, pa dejansko spema te ni mogel nazaj. Tako da, je bil kar broken banana, no, pa tudi te pillarji, ki so bili pol. Ja, je bilo vse tako osko. Pač, tako, na desni strani banane so bili eni stebri, in te stebri so bili totalno nespammable, pač 100% armor impenetrable, ne, sa ne. In če se je nekdo sam za tem skrival, pač je kaj, če se pol skriva za njim, ga ti veliko težji posprejaš, kot pa on tebe. Tako da, stara banana, res, fuj in fej, good riddance. Nova banana, dost balanced v mojem. Tisto, ko še zmer govorimo, nova banana, a tak mapa je že na 3-4 leta ven. Ja, ja, večina igralcev je itak štartala dost po, je štartala po temu, ko se je ta nova banana dejansko šla noter, tako da, ne vem, pač večina ljudi je začela igrati 2016. Ampak spet smo live. Game? Ja, Spiral sicer je bil malo AFK nekaj časa, sam, lej. Igra je kao live. Zdaj pa ne bomo več. Dva digla, dva P250-ja. Ja, makaron deset. Ja, ti Mac-10-i bodo res naredili damage, takoj ko pridejo, pa sam dva defendata naju. Tako da flashi že grejo ven, napadno na. This one is pita, okej, okay, tisti bil dost dober one dig, ampak ni dost za tak defense. Rabiš dobiti kar triple kill v tem primeru, kot je umrl teammate in ja, pač. V library-ju se skrivata. Nikto ni na en stuvi play. Ni on stuvi, sto umre. Nice. Pa sem šel v library-ju dva, to te probate kak. Miha je. Pikno bit. Pa če, take, spemanje tistih vrat. Uuu, okej, okay, to je velik lepši shot. Ampak motion ga pol na koncu ubije in Isaacs z dvema točkama. Team phase. Jelej. Bo rabil. Malo bolj defensiv špilat, so te. Bodo rabili malo več gunov pa utility-a kupa, da to dejansko lahko držijo nazaj, kaj pa člej. Tok prešer. Tako s petimi, co te inferno bolj težko holdaš. Ja. Če kam rašajo. Skozi moš prečrtirati enega levo desno, tako da... I don't know, man, mogoče mora biti pa agro. Nizli, dobi enega. Ampak tako je pade. In ja, B-site je zdaj... dokaj odprt, lahko kar pušajo skozi, mogoče se bodo bali, da bodo CTI malo hitrej to zarašali, ampak za zdaj se to še ni zgodilo, v poolu. Je v poolu se, če smoke. Ok, Nik to ni bo tukaj le neki dubo. Bravo, Nik, 180 stopin in zdaj je sforsiral rotacijo od CTI-ov nazaj. Ja, pa tudi od svojih teammateov dejansko vrtirajo čez nazaj na A. In sam dobo A site. Ja, vse to je na igrata skup, tako da bolj lahka bo tole. No, Diz dobi Tonija. Spušljamo bolj naprej. Bravo, Diz. Ne vem, kaj še dela Banjo. Še zmerno v sajtu. Spotal so Diza. Tu so smoke in ga tudi dobil. In Banjo še zadnji. A bo dejansko šel za to? A ga dejansko Banjo kličema. Ja, ja, ja. Mislim, ne vem, a kjer je sploh? Lahko ga kličeva Banjo. Banjo. Ma Jesse Banjo. Ajde, Banjo. Banjo bo šel sejfat v dark. Na boje. A ne, na dubo. Če se mora iti kopat, upam, da bo šel v Banjo. A je kaka Banja tu na ne tej mapi? Mogoče v Epsih, ki? V Epsih ni nobenega WC-ja, kakor se spomnim. Je pač ena kuhnica, pa ena dnevna soba, pa ena soba z računalnikom, ki vidiš CS1.6, določen runde gor. Ampak to je nažalost to, nobenega WC-ja. En boiler je, ampak zakaj ti z boiler obstaja? Kdo rabi toplo vodo? A ja, una kuhna, seveda. Zdaj ima samo en save, an M4, pa digle. Mogoče bo kak kill dobil. Nope. Nope. O, Epsi so ponovali nekje, kaj se to dogaja, pač
v epsih bi jaz dejansko šel za take close range kile, case in point Diz dobi z diglom. Lep spray, ampak ja no. Pač Mihael ga trade takoj. Tradam takoj, zato ki je slišal footstepe, zato ki je imel pozicijo, pač ne možeš nič proti temu in banjo. Banjo, spet na B-u ostal. Spet zadnj. Vuč bo tula kill dobo. Ajde banjo, stete treba. Ja, stete treba pedat, prost. Come on, white oh. Swing. Ne, Svenstor, vid njegov. Če bi sam za wide-u takoj, bi ga dubo, ne. Ampak, yeah. Kaj, moraš malo shoulder pikat, pikaš te drugi angle, ne veš, da si izpostavljen tudi na ostale, kakor sandbagging in pol pač pade. Zdaj pa malo bolj, malo bolj enakopravna runda, imajo vsej baj. Mogoč bi jo lahko kaj naredil. Ili, AWP mora nekam zarašat, pa sam zaurat, da dobi kakšen kill. Zelo slab utility tam na second midu. Res morate to vidi, malo poprekat. Da vidi, da so hub špila, ja. Ja, pač morate to poprekat na wipe reku, predni joinate official game. Come on, boys, take it serious. Banjo s killom na banani. Še malo team damage zron. Ja, for ja. Good measure. Ja, ja, za srečo pač. In spirals. O, ne, ne! Glih se je skril, ko je piku. Jo, timing. Unlucky za spiralsa. Zlo. Diz, sam na A-sajtu. Spot v engo epsih. Michael bo zao pojo piku na sajt. Spota, holy shot. Diz, proba holdat sam sajt, ampak ne gre proti trem. In teroristi že imajo A-sajt, kar takoj. Mhm. Banjo, mogoče z agresivnim pikom skozi smoke. Ne, imel je timing, ki bi ga lahko zadel, ampak ga je falil, se je odločil, da se bo skrivil moto. In Nick Tony. Že malo proba spamat, ampak pač je tak kobi, da se lahko v njemu totalno skriješ, tako da to ni za zdaj za njega nevarno. Gleda tudi angle. In to je že 5-0 za Isaac. Ja. Team Face so govorili neki, da bo šel na podatke. Njihov pet igralec, ampak ga še zmeraj ni. Mislim, ja, podatke se zelo hitro zrihta, ne vem kako. Nekateri ne vejo, da imaš USB tethering. Oni sem mislili, da pač lahko narediš en Wi-Fi hotspot, pa se povežeš na njega. Pa PC, nared pač en PSA na CSGO Slovenija. Greš pod settings, pa daš USB tethering na on. Pa se povežeš, da ti da prek USB-a. Oh, anyway, na banani se dogaja nekaj in jaz čisto so to akcijo zamujem. Spirals, double kill. Ampak v epsih. Nikto ni! Bravo, Nik. Full cool. Full cool. Zdaj vsi so to na banani. Mislim, da vejo teroristi to. In grejo kar na site. In že imajo. Ja. Znam, co to je, pa mogoče probati sam še AK sejvat, v kaj takega. Tensti sam čaka, da pridejo ven, ampak naujo. Razen, če bo flank od Isaacsa dost hitr. Jaz ponovat drgat sam krosom naprej pa v ti spawnu ali pa v ti epsih sejvaš, ker banana je bistveno bolj nevarna late game. In zdaj gre to ven iz banane, ten s njim še zmrglja. Što šla nazaj in naredila noise, tako da... Ljubo, že nikto ni prišel iz B-a? Ne, show ruins. Bo ta sejvala ta AK pa armor. Upala na boljše čase. Okej, okay. Dva v P1 na Isaacsu. Na Inferno tu, to, na te sajdu. Na te sajdu. To je nevarno, če ti preveč teammateov umre, pa spaza v P1 stakan. Pa niti entryat ne moreš dost hitr, tako da... I guess da grejo sam na bolj počasen stil, da počakajo, da jih phase more popušat, ker vejo, da nekak morajo, ker so v disadvantage-u, a ne, pušat. In ne sam campat sajt. Tule boost na banani, ga bo spotil. Ja. Je spotil v X-Motion. Zdaj vejo, da je še en na boju samo. Svinstor z dobrim sprejem. Jo. Zadnji mi bullet je ga ubil.
this one. Ok, še je smoke, tako da bodo mislili, da je tam, ampak ne, prečekira mini pit, nek Tony in... Ja, se sploh ne boji tistega one-way smoka, ki ga je vrgul na tla. Ja. A pa sploh ni vejo, da je one-way smoke. To vsi vejo. Ja, sem šel na YOLO. Ne, red, pač sej, so dost dobri igravci, da vejo, da če vržeš tja smoke, za tiste, ki ne veste, lahko sam na un bicikl, ki je v pitu skočiš in imaš one-way smoke v bistvu chase in lahko short gledaš, pač še vedno te lahko flashajo seveda, ampak če greš pred slabšim ekipam, to čisto v redu deluje, ni treba. Bane, to so spotel na bottom midu in tensti. Dobo prvi kill! Wow, bro, tensti, mislim, namo te nič roastal, ki 7-0, tako da ti ni bilo treba nič narediti. In ponovat? Ponovat sam ga tako najebejo tisti, ki ne dobivajo. Tako, ne igrajo preveč agresivne, a ne, v takih stomp gamih. Imajo pol na koncu nizek skor, samo zato, ki niso agro skos. Ampak to bi pa res moral zadeti, a ne, pač pa... Mouse ena, unbind, hello? How do this? Swinston? Lep. Swinston, nice shot. Ja, 3-5. Na diso. Zdaj pa v appsih. So bolj pasivno še vedno. Ne vem, no, CT-ji se morajo res malo več prilagoditi na dejstvo, da so brez enega. Morajo malo drugačen CS igrati, kot ta standarden, ki smo ga navajeni. No, se res ne moreš kaj ful več narediti. 2-2 igraš na sajtu. Upaš. Pušaš enega po banani, zato da umre, pol mislijo, da lahko pušajo B in potem imaš tam že vse stekane vnaprej. Ne, so li dobi na A-ju, edin ga na A-ju. Zdaj, dva sta na B-ju. Ja, dosta uredno. Čakata za smoke v CT-ju. Ja. Gre sko smoke. Sparali se umre. Zdaj pa sem še v ruins v banjo. Ok. Sparali se disconnected for the server. Amo, kar 3-5 špila. Po moje bo to lepo. Sami dva joinama. Sami dva joinama, bo 5-5 glih. Lahko se, ne? Zdaj, timeouto nimajo več. Zdaj so že vseh 5 minut porabili na začetku. Jep. Lep reč, ko je dal, če je zares disconnectu. Ja. Ni pisal timeouta, ne? Prav, genau disconnect. Ajaj. Tako da ja, no, 3-5, 2-5 na T strani. Niti ne boste prišla v play, zato ker se taj morajo zdaj agro igrati in pač direkt umrejo. Ja, a saj že imajo. Samo je tega ne vejo. Nope. Banja še zmer na B čaka. Ne vem na K. Sliš en flash, da postal tam celo rundo. Zakaj pa ne? Če imaš že M4, pa si že izgubil rundo. Sejvaš M4, da naslednji pa se nisi to. Da bi še vedno dobiš money loss bonus na koncu, so... Ne vidim zakaj. Zdaj je ta controversial opinion. Ja. Sam mislim, da bo Isaac zmagal. Ne vem. Not 100% sure. Okej, okej. Controversial. Zlo. What makes you say something so controversial, yet so right? Ne vem, imam gut feeling. Okej, okej. Pač, ne vem, no, pogledamo malo napredne stece. Mogoče tam kakšne hinte vidimo. Disa ena, carry-a, oziroma ne, banjo carry-a za 0,5 KD, ampak this one ima the real impact, 81 ADR, zelo dober za team phase, po moje, da če tako gre naprej, da lahko kaj dejansko naredijo. To, da ima X-Motion 8 KD, pozabite, ker ima samo 54 ADR-ja. Od 9. In to, joj. In pač ja, no. 54 ADR-ja, ti res ne da prilik. Prej noben ga ni bilo na bana in zdaj ga pa 3 naenkrat pika. Dobre taktike. Slab moli, dol. To prestane nekje v sred sajta, ki ga je motion zdajle vrgu. Tako, kaj ti ta moli naredi? Se noben na ostal v fountainu, lol. Ja, zdaj je še 2-5. Well, okay then. Nice.
Dobrodošel v casting Drugače Entity, to je tvoj prvi dejanski casting nastop. Kako se počutiš do zdaj? Ja, ne vem, kako bi se počutil. Na ta game, upal bi na bolj normalen game vsej. Ja, bi bilo fešt, ampak slo scena je slo scena, kaj češ. Jo. Vsaj začel se je game, ne pa da smo čakali 3 ure, da se povežajo vsi. No, smo že to čakali dolgo, ampak... Evo, ajde, pa smo 0-11, klicaj GG v chat. Nekot boljša, ne?